pravi, oni niso nostalgični, oni niso ogorčeni zaradi crkvenih bitk zadnjega desetletja. Polni so radosti, ki živijo Kristusovo življenje sredi izzivov modernega sveta. Tako piše pravzaprav tiste mlade, ki se zanimajo za latinsko, staro latinsko mašo. In potem se kardinal Sarah obrne na katoličane, ki imajo v časti stari obred in jih poziva takole. Zapustite tradicionalni geto in se bolj odprite katolikom, ker bi lahko imeli korist od vašega pobožnega zgleda. Pravi takole. Vsemogočni Bog vas tiče, da to storite. Nihče vam ne bo ukradel usus antiquor, kar pomeni stari način rimskega obreda. Ampak mnogi bodo imeli korist od tega vašega pobožnega zgleda, ki ima toliko za ponuditi, predvsem z globoko versko formacijo, ki vam jo je dal stari obred in njemu pripadajoča duhovnost in doktrinalni okvir. In praviš naprej, da nas je kardinal Sarah nas je celo pozval, tako imenovane tradicionalne kristjane, naj se niti nehamo tako nazivati. Pravi takole, nekateri, če ne mnogi, vas kličejo tradicionalisti. Tudi sami se kdaj imenujete tradicionalni katoličani ali nekaj podobnega. Prosim vas, ne delajte več tega. Pravi tako, ne spadajte v neko škatlo na polici ali v muzej zanimivosti. Vi niste tradicionalisti, vi ste katoličani rimskega obreda, kakor sem sam, kakor je sveti oče. Niste drugorazredni ali neki različni člani katoliške cerkve. Zaradi vašega bogočastnega življenja in vaše duhovne prakse, kakor so jo imeli neštevilni svetniki. Bog vas kliče, kakor vsako krščeno osebo, da zauzamete svoje mesto v življenju in poslanstvu cerkve v današnjem svetu, da se ne zaprete ali še hujše povlečete v geto, v katerem vlada defenzivnost in introvertivnost. In na praznik svetega Luka premišljujemo ravno o tem, da to življenje, ki ga imamo s Kristusom, da ga ponesemo tudi našim bratom in sestram, ki potem tako neskončno hrepenijo. Amen.